Izpovedovanje vere za obrambo in zmago. Nobeno orožje, narejeno zoper mene, ne bo imelo uspeha. Vsak jezik, ki nastopi v sodbi zoper mene, bo osramočen. To je moja dediščina kot Gospodovega služabnika. Moja pravičnost je od Gospoda nad vojskami. Če je kdo, ki je govoril ali molil zoper mene, ali mi želel slabo, ali če je kdo, ki me je zavrnil, mu odpustim. Odpustim mu in ga blagoslavljam v Gospodovem imenu. Sedaj izpovedujem, o Gospod, da si ti in edino ti, moj Gospod in moj Bog, in da poleg tebe ni nobenega drugega Boga. Bog Oče, Sin in Sveti Duh, jaz te slavim. Gospod, popolnoma sem ti pokoren, ravnam se po tvoji besedi, upiram se hudiču, vsem njegovim pritiskom, njegovim napadom, njegovim prevaram in vsakemu posredniku ali orodju, ki ga hoče uporabiti zoper mene. Ne poslušam ga, ampak se mu upiram. Odganjam ga v mogočnem imenu Jezus. Še posebej zavračam in odbijam neodločnost, bolečino, okužbo, vnetje, poškodbe, alergije, viruse in vsako obliko čarovništva. V vsemogočnem imenu Jezusa Kristusa mi pripada zmaga. Aleluja! Gospod, zahvaljujem se ti, da sem po žrtvi tvojega Sina Jezusa na križu prešel iz prekletstva v vse blagoslove v Kristusu. Amen in amen.